takrat, ko ga zagledate, je ponovadi že prepozna, ne? Danes na ta prazničen dan se nahajava tukaj v BTC-ju pred Kristalno palačo. Zakaj? Ker nas je BTC povabil na njihov dogodek, ki so ga pripravili skupaj z AV Living Lab. Gre za v bistvu dan prihodnosti. Preizkusili bomo avtonomno vožnjo, videli malo tole električno mobilnost, pa tudi plačevanje v fizičnem svetu s kriptovaluto. Pa še to, midva sta danes prišla itak čist nasprotno stvarjo, v bistvu s fičko tam vse na roke, brez klime. Zdaj pa greva dejansko v avto, ki se sam voz in pa je nima niti dejansko fizičnega volana, tako da ne moreš niti posešti potem, če se mu slučajno zmeša ali pa gre kaj po svoje. Je pač na elektrika in je že dlje časa prisoten, no? In tudi eno prvih vozil, ki je bilo možno za prodajo. Ja, in zdaj tudi prvič pri nas, tako da mene že pošten zanima, kako to deluje. Greva. Zdaj gremo pa noter v tole zadevo. Ej, je navidezni volan v tem. Zaenkrat nama niso še nič povedali, kako to deluje. Midva si sicer prej na YouTube malo pogledala, kako to zgleda, ampak bomo videli zdaj to. Dobrodošli v avtonomnem šahtu podjetja Navija. Danes se bomo med startu in končno postajo na električni pogon. To je samo vozeče vozilo. To pomeni, pritisnili smo štart. On ve, ki je ciljna postaja, vozi sam. Ima senzorje za zaznavanje okolice. Predvsem pešcev ali pa biciklistov, če bi se kdo pojavil na cesti, bi se ustavil. Navigiramo s pomočjo večjih mehanizmov, eden je GPS, skratka nekaj tazga, kot imate v vašem telefonu. Potem imamo ugrajene mape celotnega področja in tretji način je še lidar oziroma lasersko zaznavanje okolice. Kot vidite, se izogibamo tudi oviram. Te šatli so v proizvodni, so tudi že vozijo po svetovnih metropolah. Pariz, Tokio, Ženeva. Podjetje ima pogodbo z švicarsko pošto, tako da tudi za njih prevažajo pošiljke. Mi smo ta šatel dobili za demonstracijo od našega partnerja Sura iz Avstrije, iz Celovca. In tam ta šatel vozi okrog Vrbskega jezera in Celovca. Tako da namen takih šatlov so ravno urbana okolja, reševanje problemov vožnje v urbanih okoljih oziroma v zadnjem kilometru. Tako da, zato je tudi omejena hitrost na 20 km na uro. Zato niso pač potrebne velike hitrosti in ker so v Navi to vedeli, so tudi motori temu primerno manjši. Samo 11 kW motor, več ni potreben. Par hitrih zanimivosti omogoča dosega dobrih 100 km, kar je za tak avto kar v redu, no? Ja, pač ta avto ne bo prevažal zdaj nekih hudih razdal, ampak v bistvu je namenen bolj za prevoz ljudi po mestu. Pa je v bistvu že uporabil v precej mestih in državah. Uporabljajo ga tudi za poštne storitve, pa tam okolica Celovca, Vrbsko jezero. Ja. Predstavlji si tukaj po BTC-ju, v bistvu prideš že na en parking pred BTC-jem, pa se pa enostavno s tem prevožaš okrog. Predstavljali si, da tukaj ne bi bilo nobenih avtomobilov nikjer, v bistvu bi zelo dobro olajšal gibanje tukaj okrog. V sklopu tega dogodka so povabili zraven tudi par različnih avtomobilskih znamk in drugih podjetij v tem segmentu. Zdaj za koncem bova naredila same en overlay vseh teh, tako da uživajte.
Passati je pa tako, da takrat, ko ga zagledate, je ponovadi že prepozno, ne? Tega strica tukaj pa zihar vsi poznate. Torej med Navijo in Fičko tam je 46 let razlike. Pa ne sam let, ampak tudi mrskere tehnologije razlike. Se pravi, tukaj vse ročno delaš, tukaj mora biti 100% na voznikova pozornost. Mejnavajne, gledajne na črte, ceste, pešce, na vse. Navijo to dela sama. Tukaj moraš biti pozoren tudi, zakaj ne vžge, pa zakaj je ta lučka posvetla, oziroma zakaj... Zakaj ne svet. Zakaj ne svet, ja. Tam pa res, se vsedeš, brez skrbi se odpeleš oziroma te odpelje, kamor si želiš. In jaz mislim, da za mestna središča je to kar fajn prihodnost, ampak definitivno se pa še niso pripravljena na posloviti od volana, menjalnika pa stopalk, tako da mi bomo pa še en cajt ustrajali na tem. Če še niste, subscribejte, mi pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!